Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Marsikomu izmed nas se je že zgodilo, da je šel k zdravniku, pa je dobil pravzaprav odgovor, ki ga je po svoje zabolel. Prav bi bilo, če bi prišli prej. Ampak kdaj prej? Ponavadi opazimo, da je z nami kaj narobe takrat, ko nas začne boleti, ali ko opazimo, da se res tako slabo počutimo, da se že komaj držimo na nogah. Vse ostalo pa pripisujemo. Stresu, utrujenosti, pa vendar stvari lahko delujejo drugače. Lahko poiščemo ne pomoč ali pa tudi pomoč, predvsem pa lahko ugotovimo bistveno prej, preden se bolezen pojavi, če se nas je že lotila. Takrat je treba narediti nekaj drugega. Lahko obiščemo studio ANK, kjer bodo opravili posebne diagnostike, računalniške pa še kakšno drugo, da bomo videli, kje pravzaprav smo, kakšno je stanje našega telesa oziroma ali smo že bolni ali pa se kakšna bolezen nevarno pase po našem telesu. In z nami v studiu je gospa, ki je lastnica in tudi dela v studiu ANK, to je Nada Štrovs, diplomirana višja medicinska sestra, certificirana diagnostičarka. Pozdravljeni, Nada. Poglejte, naredila sem kar malo daljši uvod. Recimo, jaz se sicer še nisem znašla v situaciji, ko bi mi zdravnik rekel, da je prepozno. K vam pa najbrž prihaja veliko ljudi, pri katerih ugotovite še pravi čas, da se nekaj kuha. Kako bi predstavili vaš studio ANK? Prvo bi odgovorila na to vašo razlago. Dejansko drži tako. Jana, zadeva je taka, da ko se v organizmu začnejo spremembe, ko so te spremembe 50%, niti jih ne čutimo, niti jih zdravnik lahko vidi, niti jih pa mi ne čutimo. Ko so okrog 60-70% spremembe, torej predstavljate si žilo, ki ima pretok in šele, ko je več kot 70% zamašena ali spremenjena, začnem jaz čutiti težave. Pridem k zdravniku, on nima odgovora, ker nič ne more ugotoviti. Še vedno ne vidi. On bo videl, ko bo 100%. Ampak v studiu ANK je pa diagnostike omogoča, da vidimo od nič pa do bolezni. Tudi ko nič ne čutim, bom zvedla, ali se že kaj plede in nakazuje razvoj. Ko čutim, bom videla, v katero smer mi se razvija to. Ko imam težave, a pridem do zdravnika in mi ne pove nič, ker ne more videti. Je 80% spremembe, Jana, veste, 80% pretok ožilja čutiš močno, ampak zdravnik nič ne more, še vedno ne vidi. Ko je 100% vidi on, čuti pacijent, takrat lahko ugotovi. V studiu ANK pa od nič do razvoja bolezni ugotovimo vse faze. In to je tisto, kar je fantastično, kar ponuja znanost, ki se razvija. Ugotoviti spremembo, ko se ona začenja, najditi odgovor, zakaj je to in odpraviti pravočasno, da se bolezen ne razvije. Poglejte, še nekaj je zanimivo. Recimo medicina ugotavlja, da tudi kronične bolezni se pravzaprav pojavljajo pri vse mlajših ljudeh. Ampak seveda tudi kronično bolezen, ki se začne pojavljati, je še ne čutimo na začetku. Ali vi pravzaprav te degeneracije tudi pri mlajših ljudeh že lahko opazujete? Seveda, od 2 let naprej se te spremembe dajo ugotavljati. Diagnostike, ki jo upravljamo, so take, da so primerne od 2 let starosti pa neomejeno. Torej se ugotovijo, ker je pa to funkcionalna diagnostika. Nekaj posnetkov tam na ekranu zdaj teče, tudi pokazali smo naše prostore, ampak to je funkcionalna diagnostika. Se pravi, pokomentirala bom pozneje te posnetke, da bojo lahko naši gledalci zvedeli, kaj to pomeni, ampak funkcionalna diagnostika pomeni, da ugotavljamo motnjo v funkciji organov, od samo motnje do razvoja bolezni. Vse faze in dejansko to, kar Jana pravite, če dalje bolj mlada populacija je tudi obremenjena in ima že težave. Seveda to je pa način življenja kriv za te spremembe, ki se godijo. Ja, in pravzaprav najhuje starejši imamo malo več časa, da se ukvarjamo sami s seboj. Mladi pa zaradi tega življenjskega ritma dejansko potrebujejo najbrž še dodatno spodbudo, da
poskrbijo zase. Ali pa morda rečejo, sej nimam časa, sej bom šel, sej mi še nič ni, kljub temu, da se pa že počutijo slabo. Ali lahko rečemo, da ta občutek slabega počutja, da je to že pravi čas, da bi obiskali recimo vašo diagnostiko? To je že zadnji čas, da še lahko sam nekaj ukrenem in spremenim v smer, da se bolezen razvije. Ko se začnem slabo počutiti, so že intenzivne spremembe. Ni nujno, da je bolezen, je samo obremenjenost organizma s toksičnimi snovmi, ki jih v medicini imenujemo prosti radikali, kopičenje teh na določenih organih zaradi, ne vem, motene prehrane, psihosomatskega stresa, stresno živimo in se. Lepo pravite, Jana, da mi starejši imamo več časa za to, pa še nekaj drugo. Ko smo bili mladi, nismo živeli v takih stresnih okolju kot današnja otroci in mladina in tudi veliko bolj zdravo smo se prehranjevali. Mogoče ne bogato, a zdravo pa definitivno. To zagotovo. Po drugi strani, poglejte, bi se marsikdo vprašal, računalniška diagnostika, v računalnik pač lahko damo take drugačne programe. Po drugi strani, s strojem se ne moreš pogovarjati. Ko greš zdravniku, recimo mu potožiš, lahko mu poveš, te posluša, ti lahko svetuje. Kako pravzaprav bi rekli in upravičili, da bi mi računalniški diagnostiki tudi dejansko zaupali? Meni gre na smeh, ko mi neštetokrat gre, pa tudi zdaj. Računalnik je pripomoček in računalniška diagnostika se imenuje zato, ker računalnik pomaga obdelati podatke, nič drugega. Vrhunska tehnologija je ta, ki obdela dobljene podatke. Bisto, da pojasnim, Jana, kako funkcionira diagnostika. Diagnostika sloni na dejstvu, da je vsaka naša celica obdana z nekim sevanjem, neko toplotno sevanje ima. Znanstveniki so ugotovili v raziskava, da tudi možganovina vse to registrira. In senzori, ki jih ima pacient na glavi, oziroma oseba, ki jo pregledujem, ima na glavi slušalke, ki so opremljene senzori, ki lovijo to toplotno sevanje, ga prinesejo v kamero, ki te podatke obdela, da jih lahko uporabi vrhunski program, ki pa ima vnešene vzorce zdravega in bolanega valovanja vsake starostne skupine in spola. In vrhunska računalniška tehnologija pa tukaj pride do izraza, ki hitro obdela. Takoj omogoča, da te obdelane podatke pregledamo in ugotovimo, zakaj gre. Zato se zmoteno imenuje. Jana, ko pacijent pride k meni, veste, ko ga posedem na stol, ja, pravite anamneza, saj mi se tudi pogovarjamo, ampak ne, predno ga jaz snemam. Jaz moram njemu povedati, kaj je njemu. Jaz ga vprašam, seveda ženska, moški, moramo pisati spol, zaradi primerjave, in starost, ki je baza podatkov za primerjalno analizo, ženska stara 50 let. In če mogoče operirala rodila, ženska stara 50 let brez rodil. To so podatki, ki jih jaz rabim. Potem pa jaz pojasnim, kaj vidimo in obrazložim. Ja, se potem pogovarjamo o težavah, ki vsak potem je tudi pripravljen povedati moje težave. Res jih vidite tam, pa še to vidite. In marsikdo pravi, veste kaj, tukaj sem sedel zdaj, zelo nezaupanjem prišel, ampak zdaj ste mi povedala reči, ki jih samo jaz sve mi čutim. Vi jih pa vidite in jih ste zdaj obrazložila, zdaj jaz vem, zakaj je to. Mogoče, če si ogledamo še kar posnetek, kako dejansko ta diagnostika poteka, kaj pravite? Prav, dajma. No, tam zdaj vidimo, dekle, mamica je dovolila, da te lepi punčki damo slušalke, da je pokazala, kako izgleda ta začetek snemanja. To so slušalke, ki imajo senzorje in ti senzori lovijo to toplotno sevanje, ampak zdaj obenem te posnetki so šli min in zdaj gledamo vse te moje certifikate. Moram povedati, da jih je to samo en del. Jaz sem po poklicu višja medicinska, diplomirana višja medicinska sestra, ki je upravila vsa izobraževanja potrebna za diagnostika. Diagnostiko lahko opravlja samo zdravstveno šolana oseba više ali visoke izobrazbe in s dodatnim šolanjem.
Tukaj so zraven še certifikat bil o pregledovanju kapljice krvi. No, ampak zdaj smo že na posnetki. To, kar je rdeče obarvano, recimo to je posnetek neke druge osebe, ko meni po zaključenem snemanju pokaže, katere spremembe so po biokemiji, tam v začetku vidimo pisano eozinofili, pa bilirubin, pa vse. Tukaj rabiš, to pomeni to, kar je rdeče obarvano, je patološko. Moraš vedeti, kjera stopnja je patološko in moraš vedeti, kaj te preiskave pomenijo, s katerim organom so povezane, kaj se dogaja in zato moraš tudi biti izobražen. Potem dobiš odgovor o diagnozi, dobiš odgovor, ali je to samo motena funkcija organa ali tam pravkar vidimo slinovko in spremembe v barvah. Barve ne govorijo o bolezni, ampak v času snemanja oseba lahko opazuje svoje posnetke in vidi obremenjenost. Barve, šeststopenska Fliderjeva lestvica, govori o obremenjenosti. Po zaključenem snemanju pa potem pregledamo vsak organ, kot je tukaj, odpremo vsak organ. To so virtualni organi. Virtualni modeli z unešenimi spremembami osebe, ki pregledujemo. In se vidijo spremembe. To je recimo srčna mišica in se vidi, ampak to pomeni samo obremenjenost. Oh, ok, moje srce je obremenjeno, kaj pa zdaj? Ampak potem pa vidimo, ali je to povezano s kakimi spremembami na področju biokemije, se razvija kaka bolezen, torej je kaka alergijska reakcija ali je pa mogoče prisoten kak povzročitelj. To je tudi posnetki so možganskega ožilja enako. Torej, diagnostika omogoča pregledati kompletno cel organizem, vsak organ po sebi in potem iti od organa do organa in pregledati, če se kje kaj razvija, kaj je to. In najbolj pomembno je tisto, Jana, omogoča mi najditi povezavo, vzrok in posledico. Tukaj na ekranu že smo videli mikroskop, o tem bomo mogoče še na koncu po kakšno besede so rekle, ker opravljam tudi preglede žive kapljice krvi, ampak ostanimo še pri posnetkih teh. Tu smo zdaj videli tudi posnetek preseka možganske arterije, torej jaz vidim defekt. Jaz ne morem reči, da vaš defekt na steni žile je tak velik. To neka druga preiskava, ampak rečem, obremenjenje s tem in povzročitelj je ta in ta in to je potrebno ali ukrepanje že medicine ali pa lahko rešite sam. Zdaj na ekranu pa vidimo, kako izgleda, tam so bile lepe krvničke, to je pa drastična sprememba živih krvnič, ker to je preiskava, ko iz prsta vzamem kapljico krvi na steklico, direkt pod mikroskop in skupaj s pacijentom, osebom, ki jo pregledujemo, pogledamo na ekranu spremembe. In te spremembe potem tudi pokomentiramo. Tukaj se je umešala tudi ena nosna sluznica, ampak ok, so posnetki, ki jih pač lahko pokažemo. To so pa zopet moje licencije in certifikati. Nada, omenili ste povzročitelje. Kaj lahko ugotovite? Povzročitelji, pravzaprav povzročitelje mi lahko so nekako rečemo, ali je stres, ali pa so čisto organski, bakterije, virusi in podobne Seveda. Stvari. Lahko je glivice, glivice bomo pozneje govorili, lahko so različne bakterije, paraziti, ne vem, pač povzročitelj, kar je tudi ta se vidi in vidi se tudi stopnja, a je to do te mere, da smo bili v kontaktu in je to, da to so spremembe minimalne in ali so pa to spremembe, ki so močne, izrazite in se razvija bolezen zaradi tega, ker imamo prisotne neke povzročitelje v organizmu in vidi se, na katerem organu so povzročitelje prisotne. No, in zdaj predlagam nekaj koristnih informacij, potem pa seveda bova nadaljevali, kaj lahko zase in za svoje zdravje storimo. Diagnostični pregledi v studiu Anko Ljubljani omogočajo celosten pogled v stanje organizma, odkrivajo bolezenske spremembe, alergije in prisotnost povzročiteljev bolezni, še preden se bolezen sploh razvije. Vrhunsko usposobljeni terapevti delajo z najsodobnejšo tehnologijo. Naredite za svoje zdravje več, kot naredite za svoj avto. Studio Ank.
Informacije in naročila na telefon 01 518 755 50 ali 041 356 017. Z nami v studiju je Nada Štrovs, diplomirana višja medicinska sestra, certificirana diagnostičarka v studiju ANK v Ljubljani. Nada, glejte, nekaj me zanima, alergije. Zdaj le sicer prihajamo v jesen, ko se o alergijah najbrž malo manj govori, ampak spomladi, ko ljudje smrkajo, kihajo, imajo vnete oči, je pa najbrž zelo pomembno odkriti, na kaj smo alergični. Po drugi strani, če gremo k zdravniku, kolikor vem, morda so se že tudi spremenile zdaj metode dela, nas prešpikajo po dolgem in počez. Ali vi z vašo računalniško diagnostiko lahko ugotovite, na kaj smo alergični in pri tem seveda, ker človek samo drži elektrode in ima slušalke na ušesih, nič ne boli. Niti elektrod ne drži več, to so bile prejšnje diagnostike. Ne boli in lahko se ugotovi. Pri alergijah je pomembno, Jana, da razumemo nekaj. So alergeni, ki so kontaktni, ko jaz vdihujem in moja sluznica občutljiva in zato kiham in šmrkam. So pa alergeni tudi, ki jih jaz zaužijem, skozi presnovo in metabolizem mi povzročajo alergijsko reakcijo. Zato je tako ta diagnostika tudi na tem področju uspešna, ki pokaže tudi, če sem na cvetni prah, ne pokaže točno na kateri cvetni prah, na katero cvetlico sem, ampak cvetni prah definitivno, ali pa na ne vem karkoli pahično prašino, prašico, ne vem, elektrosmog, ne, recimo tobačni dim, to vse se dobi. Ampak dobi se tudi, če imaš občutljivost ali alergijsko reakcijo na določene živila. Tako da zveš, ali si občutljiv na gluten, ali si občutljiv na mleko, mlečne izdelke, ali si mogoče ne prenaša organizem neko drugo živilo. Tudi odgovor na to dobiš. In tukaj se zgodi neka sprememba, a to je, da alergija in motena presnova nekih živil je dve različne stvari. Medicina lahko alergijo zelo dobro ugotovi, s testi. Občutljivost na neko živilo pa ne tako izrazito dobro in potrebno je veliko pregledov. In ogromno pacientov imamo oziroma ljudi, ki pridejo na pregled prav zaradi tega, ki imajo težave, tudi preglede so dali alergijske teste in vse, nič se ni ugotovilo, problemi ostajajo. Potem ob pregledu pa ugotovimo, kaj je, kaj se dogaja in to izključimo iz prehrane, kaj je najbolj pogosto. In zdaj pogledajte, Jana, za lep primer je. Vsi poznamo, ali pa ogromno nas pozna in vemo o Crohnovi bolezni. To je bolezen, ko ne prenašaš gluten, ki je v pšenici in žitih. Spremembe se godijo na črevesni sluznici. Kaj pa, če je vneta želočna sluznica zaradi glutena? Tega pa nišče ne vidi. Imaš pa težave, slabo počutje in potem čudežno izginejo, ko izključiš iz prehrane gluten. Ne? Poglejte, začeli sva že prejle na posnetku, tudi je bilo o pregledu kapljice krvi. Namreč s krvjo delati, vi delate s krvjo, to je danes tudi malo bolj delikatna stvar. Ste zaradi tega tudi na začetku rekli, da vaše diagnostike lahko opravlja samo nekdo, ki ima visoko medicinsko izobrazbo? Ja, ta Darkfield metoda je bila znana pred vsemi sodobnimi diagnostikami pregleda kapljice krvi. Ampak to je pregled žive kapljice krvi, brez reagensov, brez obdelave krvi, kakorkoli. To pomeni iz prsta. Kapljico na steklico, pod mikroskop in na ekranu opazujemo spremembe. Raziskave so pokazale, da določena sprememba krvnič ostro kaže in usmerja, fokusira, odgovor da pravzaprav o tem, kako obremenjeni so organi določeni, da odgovor o skrbi s kisikom
in še marsikakšen drug odgovor. Kaj vidimo? Vidimo lepe krvničke, če so pravilne oblike, one ne smejo biti zlepljene, morajo biti same zase, v plazmi ne sme biti odpadnih produktov. Potem pa naenkrat vidimo, tam na ekranu smo videli popolnoma zlepljene krvničke, veliko odpadnih produktov, tudi holesterol, trigliceridi se vidijo, glivice se vidijo, paraziti se vidijo, to vse vidiš skupaj gledava na ekranu. Vse živo, ne? Tako. In, ampak obenem to pokaže, v katero smer gredo spremembe, ki jih potem tudi diagnostika potrdi. In znano, dognanja znanstvenikov so pokazala, da sta te dve diagnostiki kompatibilne. Zato smo pri nas v studiju tudi vključili naknadno pregled žive kapljice krvi, pa še zaradi enega vidika se mi je zdelo izjemno pomembno, nas bolj motivira za to, ko vidiš, kakaj spremenje, to moram nekaj narediti, če morajo biti take lepe, moje so pa tam popolno zume. In če zveš, da zato si utrujen, da se razvija sindrom kronične utrujenosti, da zato imaš hladne roke, noge, da imaš eno celo čudo težav, pa samo zaradi tega, ker so krvničke spremenjene, in dobiš odgovor, kaj boš naredil, pa vendar boš potem nekaj naredil, si bolj stimuliran recimo temu, da boš neke spremembe vpeljal, ki mu svetujemo. Poglejte, ta vaša diagnostika oziroma pregled, če lahko temu tako rečeva, traja kar nekaj časa, celo uro, morda tudi kaj več. Kako pravzaprav se to zaključi? Namreč na koncu vi dobite, tako kot ste že na začetku rekli, računalniške podatke, s katerimi je pa treba nekaj narediti, zato da tudi pacient, no, težko rečeva, stranka, dobi vpogled, kaj se z njim dogaja. Ja, nalete, po zaključenem snemanju, odvisno od starosti, pri otroku gre hitreje, jaz ne morem nič vplivati pri odrasli, ker je treba verjetno obdelavo podatkov in vse, ampak po zaključenem snemanju, skupaj pregledava, greva od organa do organa, ugotovimo, kateri so organi spremenjeni, zakaj so spremenjeni, s čem so te spremembe povezane in pol na koncu, ali so prisotne tudi alergije, povzročitelji, ne vem, in na koncu naredimo tudi en zaključek. Torej, spremembe so te, te in te, pametno je to in to narediti. Pri nas v studiju je vedno prvi korak je korekcija prehrane. Še nišče ni šel od mene, a da ni dobil napisano korekcija prehrane. Tako ali pa drugače. Vsako od nas je z nečim obremenjen, se pokaže, in prvi korak je izključiti iz prehrane tisto, kar te obremenjuje. In če dobiš podatke, da telo ne predstavlja perutnino, ja, pšanca, pšanče meso, pa boš to izključil, vendar ja. Ili mleko, mlečne izdelke, ki je izjemno pogosto, moram povedati. Mleko, mlečni izdelki so obremenilni in samo mleko najbolj bi rekla, ne? Ali pa pšenico, ki obremeni, imaš gastritis, nimaš kronovo bolezen, imaš gastritis, vneto sluznico, boš ja izključil to iz prehrane. Torej dobijo se natančno navodila, kaj iz prehrane v, izključiti, kaj v prehrani je lahko. To je prvi korak. Potem, če so težave, neizogibno je, da so prisotni strupi, ki medicina pravi prosti radikali, torej toksične snovi, ki so produkt presnove, nepravilne funkcije organov, obremenjenosti iz zraka, kakorkoli čete psihičnega stresa, torej je to treba eliminirati. To je nek drugi, torej navodilo, s čem bi to uredili, in podpreti, če je potreba po mineralih in vitamini. To je cel špas. Ja, v bistvu tam, kjer manjka dodati, tam, kjer je preveč oduzeti. In potem se vidimo na kratkih testih, da preverjamo, če se stanje popravlja, dokler to ne uredimo. Mogoče še par besedic o tem, kje pravzaprav dosegate najboljše rezultate. Potem pa počasi treba že zaključiti. Jana, to me pa veliko vprašate. Uporabniki moji storite so otroci od 2 let, ta deklica, ki smo imeli za maniken, ko je malo starejša, pa do 90 starosti. Kje rezultate najboljše? Ne morem reči. Lahko pa povem, da v 12 letih dela, zdaj gre 13, imam bazo podatkov okrog 13.000 ljudi. Zdaj pa uganite. Poglejte še nekaj, na začetku jaz sem rekla, da drži elektrode, nekje na sredi sva o tem govorili, koliko programov ste že zamenjali v teh 12 letih, namreč gre za posodabljanje. Ja, absolutno, tako kot mobiteli. Zdaj cel svet imamo s tistim mobiteličkom,
telefon je pa bio nekoč na steni, pa smo ga sukali, halo. Tako je tam. Prva aparatura, koliko niti ne štem, vsake dve let približno, prva aparatura je bila ogromna škatla, laser v čelo, slušalke na glavo, elektroda v roko, roko na elektrodo. Ha, je še priklopljen terapeut zraven. Mm-hmm. Vidite, kam smo zdaj prišli, samo slušalke in kamera, ki je take oblike. Še nekaj besed, na kratko. Kako je potem s kontrolami? Ali ljudje prihajajo na redne obvezno, kontrole? Obveznost, ker se vsak, ki pride, je potem motiviran. To so pa kratki testi, ki so tudi finančno, sploh ni pomembno, da se govori, ker ni nobene cene, ampak se preverja stanje, dokler se ne popravi, da zaključim, aha, ja sem pa zdaj v redu, pa prav. Zdaj se pa vidimo čez leto, dve in manj ali več vsi, ki so uporabili to vedo, ko se spet nekaj pokaže, kliče, prosim, bi prišel preveriti, kaj se dogaja, da vem, kaj moramo kreniti. Hvala lepa, marsikaj smo se naučili. Upam, da bo marsikdo tudi posegel po računalniški diagnostiki, če bo seveda ugotovil, da bi rad predno zboli, kaj naredil za svoje zdravje. Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni in še lep večer še naprej.